Kako ste doživeli današnji protest? Tak protest mi mine vedno zelo stresno. V bistvu težko se je braniti proti lažema. Ne? Nekdo te obtoži za stvari, ki jih ni v življenju, nikdar nisi počel. Nobene kršitve ne naredimo, delamo po zakonodaji, posegamo po viških iz narave oziroma naše kože, naše krzno je 80% gojeno oziroma rejeno za meso. Živali so rejene za meso, ker so pa bile lepo oskrbovane, so lahko tudi krzno, sicer je nekoristen odpadek. Kateri laži so to? Laži so recimo, da žive živali odirajo, to je najhujša laž, ker jih je lahko, zakaj napadajo kmeta, ki edini 360 dni, 24 ur na dan skrbi za te svoje živali. In tak človek, ki mora imeti res rad živali, da dela z njimi. To so manjše kmetije, to je tudi naš vir naših surovin in na žalost proti tem današnjim protestnikom, proti krznu, so ti kmetje, ti mali kmetje ob mnogokrat kar velik vir dodatnega dohodka. Tudi oni morajo preživeti svoje otroke in sebe. A ste imeli morda občutek, da vas želijo obtoževati glede na to, da ste krznarka? Ja, v bistvu to itak vse skozi počnejo. Jaz ne vem, zakaj name naj grejo. Jaz sem za to, da se kontrolira kmetije, da te živali dobro živijo in tako naprej. Dejansko sem se vedno vprašal, zakaj? Če bi bilo to res, da bi pri nas prodajali neke kože, ki so iz vrst, ki so ogrožene, o katerih govori tudi CITES, bi že zdavni zaprli trgovino, ne, da je naša trgovina za 93 let brez enega prekrška. Ste imeli kakšne slabe občutke? Ta stres, tudi moji sodelavci, sodelavke, hvala Bogu, vsi smo še socialno dosti dobro priskrbljeni, plačujemo davke, plačujemo dajatve, vse se bojimo za službo. Službo danes ni tako enostavno dobiti. Kako se je odražal ta vaš stres? Ja, nespečnost recimo.